Predstavil vam bom Nux Mighty 30. To je 30-vatni kombo ojačevalec, primeren za delo v domačem studiu, za vadbo doma ali pa z manjšo glasbeno zasedbo. Mighty 30 ponuja kar 6 različnih simulacij ojačevalcev. Zvoki so oblikovani po vzoru najbolj popularnih kitarskih ojačevalcev, ki se najpogosteje uporabljajo za posamezne zvrsti glasbe. Od clean do metal zvokov. Ta ojačevalec pa ponuja tudi 4 modulacijske in pa 2 prostorska efekta. Thank you.